Poglejmo si naslednji primer. 1 minus x minus 1 imamo v števcu. No, in mi smo povedali, ne, da če imamo mi ulomek a, ulomljeno b in zapišemo na minus 1, je to potem obratna vrednost tega ulomka. No, in ne se ustrašijo ta nečet, da dobite x na minus 1. Sicer bomo to um, bolj podrobno obdelali, pa. Pencah, ampak vseeno si lahko x predstavljate kot xulomljeno 1. In če date to na minus 1, dobite 1 izgubljeno 1. In da je to zapisano, da je 1 minus 1 izgubljeno 1, in če se enako spode, imamo pa x minus 1 izgubljeno 1. Zdaj je treba, da teštevec je imenovalec um, na skupni imenovalec, da se pravi, tukaj le zgoraj. Torej imamo potem x minus 1, spodi imamo pa x, pa x na kvadrat minus 1. No, in če zdaj to deljenje, ne vem, kje je sploh glavna črta, tole, če zdaj to spremenim v množenje, dobim kaj? Dobim x minus 1, ulomljeno x, krat, x, ne, tale x je šel v. Iz imenovalca v števec. Tole, kar imam tukaj, je pa razlika v kvadratu, torej x minus 1, x plus 1. In zdaj se bodo stvari krajšale, torej, x, se krajša, pa x minus 1, pa x minus 1. Kaj nam ostane? Ostane nam ena, ulomljeno, x plus 1.